Lepo pozdravljeni. Voda je glasnik, tokrat o lutkah, lutkovni umetnosti in ustvarjalnosti, ki že od samega začetka ni namenjena le otrokom. Lutkovno ustvarjanje je umetniško področje, ki združuje elemente dramskega, glasbenega gledališča, igre in animacije. Sedmi bienale slovenskih lutkovnih ustvarjalcev, ki je bil letos v Mariboru, ponuja vpogled v najboljše dosežke domače lutkovne ustvarjalnosti. Nova generacija slovenskih lutkarjev prinaša sveže, nove pristope v lutkovno gledališče. But my heart truly belongs to... Lutkovno gledališče je že od samega obstoja samo svoje umetniško polje. Lutkovne predstave niso namenjene le najmlajšim otrokom. Pogosto posegajo po zahtevnih, psiholoških, filozofskih, zgodovinskih, celo političnih temah. Tako je izbor najboljših predstav letošnjega bienala sledil selektorjevemu načelu celovitosti in komparacije. Med 45 predstavami je izbral tiste, ki so najbolj lutkovne. Lahko rečem, da odlika predvsem je v tem, da se posveča veliko več pozornosti animaciji, da nastajajo zelo kompleksne, zanimive, celovite predstave, ki sem jih seveda tudi izbral na letošnjo selekcijo Bienala, da se posveča veliko več pozornosti, likovnosti in kombinaciji likovnosti z animacijo, z besedilom in podobnimi stvarmi, ki so zelo pomembne za lutkovno gledališče. In seveda po zaslugi tega, ker je predvsem mladih študentov, ki so študirali v tujini in tisti, ki se zanimajo za lutkarstvo, je nastala ena nova generacija mladih ljudi, ki zelo uspešno in zelo kvalitetno ustvarjajo lutkarstvo na slovenskem. Zmagovalna predstava, najboljša uprizoritev sedmega bienala lutkovnih ustvarjalcev Slovenije, je Proces ali žalostna zgodba Josefa K. lutkovnega gledališča Maribor. Črni humor ročnih lutk, poetičnost gledališča predmetov in kabarejska improvizacija oblikujejo predstavo režiserja in avtorja glasbe Matija Sulceta, namenjeno mladim in odrasli publiki, nastalo bežno po motivih Kafkovega romana Proces. Ni je lepše predstave, ki te nauči sovražiti samega sebe, so zapisali ob predstavi Mariborskega lutkovnega gledališča. Silvan Omerzu, predsednik upravnega odbora ustanove lutkovnih ustvarjalcev Slovenije, je v slovenskem sodobnem lutkarstvu nepogrešljivo ime. S predstavama Salto Mortale in Ti loviš je postal najboljši režiser bienala. Takoj vstani. Čim sem dobil ta tekst, sem videl, da moram iti dva koraka nazaj, se pravi na način dela, ker sem ga delal pred leti. Se pravi, ko sem delal to neke hitrejše predstave, grotesknejše, ampak so bili pa tudi določeni elementi, kjer sem lahko uporabil to, kar delam trenutno zdaj in celo ene reči, kar mislim delati za vnaprej. Se pravi, neke kombinacije teh različnih lutk, namizne bunraku, potem te javajke gor v odprtini, in to marioneto, ki jo vodimo preko škripcev, jo vodi animator, kar pa mislim delati vnaprej. Kaj hočemo? Bienale je tudi prostor srečevanja mednarodnih izmenjav, je stičišče ustvarjalcev in promotorjev lutkovne umetnosti. Hkrati pa seveda postaja bienale vedno bolj nek prostor strokovne izmenjave in poskuša ustvarjati platformo za strokovno, lutkovno ali raziskovanje, druženje, učenje, predvsem spremljevalnim in pa dodatnim programom. Poskušamo združevati v enem dogodku vse, se pravi, ponuditi program najširši javnosti kot neka motivacija in pa seveda možnost poznavanja najboljšega, združevati lutkovne ustvarjalce na nekem strokovnem nivoju, v neki strokovni platformi in pa hkrati predstavljati slovensko lutkovno umetnost tujim strokovnjakom, ki bi utegnili potem to prepoznati tudi v svojem prostoru ali pa pripeljati v svoj prostor.
Bienale lutkovnih ustvarjalcev je tudi priložnost, ko v obliki predavanj in simpozijev ovrednotijo lutkovno ustvarjalnost in izpostavijo pomankljivosti. Ena takih je izrazita literarnost in lutkovnost kot radijska igra. Lutkovna predstava ni samo predstava o besedilu, ni to radijska igra, ampak je to predstava, ki mora imeti enakovredne vse elemente od igre, animacije in tako naprej. In teh predstav je bilo tudi kar nekaj, kjer se ne upošteva, da je lutkovno gledališče nekaj drugega kot dramsko gledališče. In sem imel predvsej predstav, ki sem si predstavljal, da bi bile mogoče boljše na enem dramskem odru z dramskimi igralci kot na lutkovnem. In to so stvari, ki so tudi mogoče malce povezane s tem, da v Sloveniji ne obstaja akademsko izobraževanje v okviru lutkarstva, kjer bi domel kaj je bistvo in kakšna je razlika od dramskega gledališča. Hiše. Hiše. Aha, sosed. Ko je Šlemelj šel Varšava kot celovita in domiselna predstava, Janček Ježek kot primer enkratne igre, natančno domišljena predstava Proces, Salto Mortale kot vsebinsko najmočnejša, Jaz legenda kot minimalistična ali Kocke, ki je predstava namenjena posebni publiki mlajšim od 3 let, vse te predstave so nastajale v Mariborskem lutkovnem gledališču. Ta v novih prostorih s povečano ustvarjalno vnemo in mlado ekipo lutkarjev piše novo stran sodobnega lutkarstva. Mislim, da v slovenskem kulturnem prostoru je to lutkovno gledališče, ki je v bistvu zdaj v novih prostorih par let naredilo ogromen korak naprej, tudi zaradi tega, ker ima dober ansambel in zanimive predstave, ki so nekaj posebnega in mislim, da jim to zaenkrat ratuje zelo dobro. Lutkovni bienale je tudi priložnost za poglede nazaj. Ajša Pengov, Mara Kraljeva in Slavko Hočevar so pionirji povojnega slovenskega lutkarstva. O njihovi ustvarjalnosti govori priložnostna razstava. O zgodovini lutk in lutkovne umetnosti pri nas pa smo se pogovarjali z Matjažem Lobodo, dolgoletnim ustvarjalcem v ljubljanskem lutkovnem gledališču. Še pred institucionalnim lutkovnim ustvarjanjem so se zametki lutk pojavljali kot del običajev na sejmih, žetvah. Prve takšne oblike lutk na Slovenskem so iz 15. stoletja, ko so na Dravskem polju poznali tako imenovane lileke. Sejemski lutkari so se ohranili do prve svetovne vojne. Lutke pa so bile ponekod tudi del domačega hišnega gledališča. Po prvi svetovni vojni govorimo o začetkih organiziranega slovenskega lutkarstva. Prvi začetnik slovenskega lutkovnega gledališča je pa Milan Klemenčič, ki je bil pa po izobrazbi slikar in se je z lutkami zastrupil kot sirota, 7-letna sirota na ogledu ene lutkovne predstave v Gorici znamenitega italijanskega lutkarja Recardinija in to ga je zastrupilo, da je potem v času študija začel hoditi na lutkovne predstave, si beležil, se je izobraževal ob delu, pravzaprav ob gledanju bolj. In je potem v Šturjah pri Ajdovščini leta 1910 v prizoru v svojem miniaturnem lutkovnem gledališču, ki je imelo izmero 25x45 cm, to je en majčken televizijski ekranček danes, za publiko že zavabljene seveda te prve predstavce doma. Prve predstavce so bile celo pri Petrolejkah, ampak to je bilo že pravo gledališče, pravo fascinantno lutkovno gledališče z vsemi atributi tega iluzionističnega lutkovnega gledališča, kateremu se čudimo še danes, z njegovo predstavo Dr. Faust, ki je pa potem nastala šele v Ljubljani leta 1938. Med tem časom je pa bil v bistvu graditelj tega slovenskega lutkovnega gledališča, njegove tradicije, ki jo je potem povzel po vojni pa Pengov.
Po vzoru čeških lutkarjev so med svetovnima vojnama pomembno vlogo odigrala sokolska lutkovna gledališča. Pred drugo svetovno vojno je v Sloveniji delovalo 46 marionetnih lutkovnih odrov. Te sokoli so bili pravzaprav zaslužni, da je postalo lutkarstvo gibanje. Medtem ko Klemenčič je prisegal na lutkarstvo kot umetnost, sokoli so pa to smatrali bolj kot zabavo, ne, za otroke. No, in to sokolsko lutkarstvo so potem celo sokoli, od njihovi zaslugi se je to potem preneslo v partizane, neznano partizansko lutkovno gledališče kot nek fenomen, in to partizansko lutkovno gledališče je bilo spet zametek povojnega ljubljanskega lutkovnega gledališča s prvo udarno brigado Ingoličevo, se pravi vojno temo, potem je bil Martin Karpan, ki je bil prevzel neko sokolsko tradicijo. Pengov je bil pa tisti, ki je zastavil novo, sodobno lutkovno pravljico z žogico Marogico, ki je živa še danes. Na bogati tradiciji slovenskega lutkarstva prve polovice 20. stoletja gradi tudi povojno lutkarstvo. Kiparka Ajša Pengov je leta 1950 z možem Božom Pengovom oblikovala svoje prve lutke za predstavo Levstikovega Martina Krpana. Marionete so izžarevale pravljično fantazijo in nežnost, bile so oglašene z likovnim slogom knjižnih ilustracij pravljic. Žlahtna tradicija in nova hotenja so se združila tudi v zadnji predstavi Ajše Pengov v Lutkovnem gledališču Ljubljana, Zlati ribici leta 1953. Mara Kraljeva, slikarka, je nadaljevala delo z obutim mačkom iz leta 1953 in likovno interpretacijo Zvezdice za spanke, celostne umetnine, priljubljene pri mladem občinstvu, ki so jo igrali desetletja. S predstavama Sinja ptica 1964 in Pravljico o carju Saltanu 1985 je Mara Kralj del ekipe iz časa najvišjega vzpona ljubljanskega lutkovnega gledališča. Kipar Slavko Hočevar je uvajal nove tehnološke prijeme, pri oblikovanju lutk pa kombiniral različne materiale, gume, plastične mase, trikotaže. Njegov čas prinese korenite spremembe na oder ročnih lutk. Lutkovna predstava Dva potepina iz leta 1959 premika meje v modernih predstavah. Sodoben slog ročnih lutk pa uvede predstava Volk in kozlički 1961, ki tudi odrine železni repertoar zgodovinskega izročila Pavlihe in Kljukca. Sodobnejša lutkarska tehnika pa je prinesla tudi večje dimenzije odra in lutk. Danes sodobna mlada generacija lutkarjev išče in črpa številnih tehničnih in oblikovalskih možnosti. Prinaša vplive lutkarskih tradicij iz celotnega sveta. Lutkovno gledališče v resnici se stalno razvija. Današnji trendi so mogoče zelo usmerjeni malce stran od lutke. Zakaj? Zato, ker se mi zdi, da je kar skozi dolgo dobo lutka bila zelo zapostavljena in so na nek način lutkari vendarle želeli priti vsaj do podobnega statusa, kot ga imajo igralci. To pa seveda ni čist možno. Če želiš, da lutka oživi, je igralec izza nje. Tako je tudi pokojni Nase Simončič vedno rekel, da je biti lutkar poklic, kjer zatajiš sebe. No, po drugi strani seveda je pa lutkovno gledališče izjemno odprto. Gre za iznajdevanje, če smem reči, novih in novih tehnologij. Za vsako predstavo iščemo vedno najbolj ustrezno tehnologijo. Zelo se mešajo tudi vplivi vzhodnjaških kultur, gledališča Bunraku, indijskih lutkovnih tehnik. Skratka, te medsebojni vplivi v današnjem času po eni strani bogatijo lutkovno gledališče, po drugi strani pa mogoče prav lutkovno gledališče beži od profesionalne animacije. Namreč vaditi z lutko je skoraj tako kot vaditi s klavirjem. Ne moreš iti takoj na koncert, če nisi prej toliko in toliko let študiral klavirje. Sreča vas spremlja povsod. Posebno ime v zgodovini slovenskega lutkarstva je Milan Klemenčič.
Vanjo se je zapisal kot slikar, kostumograf, scenograf, lutkar in fotograf. Po tem vsestranskem ustvarjalcu pa je poimenovana tudi najvišja nagrada lutkarjev, ki jo podelijo vsaki dve leti. Klemenčičevo nagrado za življenjsko delo na področju lutkarstva so letos podelili legendi slovenskega in hrvaškega lutkarstva, Zlatku Bovreku. Nagrajenca, ki je krojil novo smer v zgodovini lutk in ki še vedno aktivno ustvarja, predstavljamo v naslednjih minutah. Zlatko Bovrek, danes 84-letnik, še vedno aktivno ustvarja v Lutkovnem gledališču v Zagrebu. Je avtor številnih priljubljenih animiranih filmov, predvsem pa je kot kipar, slikar, režiser, scenograf, kostumograf vsa svoja znanja združil v Lutkovnem gledališču. Njegove lutke ali spake, kot jim pravi, so pomenile novo smer v zgodovini hrvaškega in slovenskega lutkarstva. Poimenoval jih je gledališče figur. Pupun teater, to je za djecu, a kazalište figura je zapravo oltari na crkve. Na crkvenim oltarima nisu lutke, nego su figure. One isto vrlo teške i neobične priče pričaju za ljude koji ne znaju čitati. Tako i naš teatar, figure, premamo strašno interesantne farsične priče koje su jako obično istina. Nešto što ljudi imaju potrebu da na kraju života kažu, aha, sad mi je jasno do kraja. To su dosta kazališta koja su rade zločeste, sardonične, malo kako se zove, rugalačka kazališta i to rugalačko sam sebi rugamo, a i svojoj sredini koju volimo. Zlatko Bovrek je ustvarjalec posebnega gledališča. Njegove lutke govorijo z robatostjo, grotesko, erotiko, humorjem. So domišljijske in hkrati komentar ali kritika realnosti. Njegovo gledališče figur zahteva preproste, farsične tekste. Tako so nastajale faustovske predstave, satire, politično angažirane burleske. Rad je zajemal iz stare tradicije gledališča. Ja sam prije jedno 50 godina napravio prvi puta to kazalište Bunraku u Zagrebu i to šta sam igrao, igrao sam Šekspirovog Hamleta. I od onda sam prešao u Berlinu i u Berlinu sam to radio, ali dalje i u Zagrebu. To kazalište je kazalište isto tako siromašnih, prosjaka, kazalište koje je zločestije od svih drugih, kazalište koje može reći više od onoga nego što obično pa može kazalište kazati sa ljudima. Ljudi se onda malo sustrezu. A kad je čovjek od drveta, onda obično se kaže aha, to je od drveta, to je manje kriv zato što je od drveta. Međutim, mi te drvene ljude upotrebljavamo da bi govorili istinu. Zlatko Bovrek ima vse stranska znanja, likovna, gledališka, medijska. Od leta 2002 je sodelavec in od leta 2010 je redni član Hrvaške akademije znanosti in umetnosti. Ja sam po profesiji kipar, slikar. Izmislio sam i doktor sam za animaciju. Studirao sam kazališnu umjetnost. Dakle, sve se to sklopilo u moje ruce. I to je najinteresantnije da čovjek koji te sve stvari zna koje ja sam vam sada rekao, oni obično rade u pupun teatru, dakle u figurin teatru. Ja još inače, figurin teatru u Zagrebu, mi još zovemo teatar nakaza. Zlatko Bovrek je deloval v Ljubljani v 70-ih letih 20. stoletja, ko ga je tja povabil režiser in dramatik, lutkovni strokovnjak Edi Majeron. Sodelovanje z Zlatkom je bilo vedno izjemno, izjemno dragoceno. Nekako sem imel priliko in čast, da je pristal na prvo sodelovanje za Lutkovno gledališče. Prvo predstavo se skupaj delala v Banja Luki, no naslednja je pa že bila 78. leta v Ljubljani, Gugalnica. Potem je seveda še mnogokrat bil pripravljen sodelovati in z mano in seveda tudi s Lutkovnim gledališčem v Sloveniji, sicer sva pa tudi na Hrvaškem, pa v Beogradu delala prav zanimive predstave. V Beogradu recimo Šekspirjev vihar na en silno zanimiv način, namreč Zlatko vedno najde take vrste lutke, ki so zapravo temelj za dramaturško branje besedila. In to se mi zdi, da je posebna možnost pravzaprav prav lutkovnega gledališča in tako ustvarjalnega kreatorja, kot je Zlatko. Zlatko Bovrek je tudi avtor, scenograf mnogih animiranih filmov.
Med najbolj priljubljene risanke vseh časov sodi Baltazar. Moje najkomercijalniji projekt sa mojim prijateljima, kojih nažalost više nema, je Baltazar. Međutim, ja sam, kao i mnogo mojih kolega iz Zagreb filma, poznati po takozvanom autorskim filmovima. Mi smo prvi počeli raditi nešto što se može reći da je anti-Disney. To je isto tako nije za djecu, isto je nešto što izgleda u kulturu. Tako da, recimo, ja specijalno sam radio Krležu, na primjer, baladice Petrice Kerempuga. Onda sam radio balade na temu slavonskih distiha, koji i vi Slovenci imate proste dvostihe kao i mi. Tako sam radio jedan film na te proste distihe. Dakle, masu tih filmova koji su, spadaju ono što je danas u modi. Danas se to kaže multimedijalni autor koji radi film i kazalište, teatar i film. Dakle, sve skupa zajedno. Ja to već odavno radim. Sretan je Bog da sam imao puno studenta koje sam polako i na njih naučio. Danas je to en masse, danas to rade svi mladi ljudi, jer se, hvala Bogu, danas može raditi sve što se može i može. Zlatko Bourek še vedno ustvarja v Zagrebškem lutkovnem gledališču. Njegova želja je biti v stiku z mlado generacijo lutkarjev, ki prinaša sveže ideje tudi iz vzhodnjaških kultur gledališča, bonaraku, indijskih lutkovnih tehnik. Letošnji dobitnik Klemenčičeve nagrade je še vedno absolutni ustvarjalec lutkovnih predstav. To dokaz, da sem ja v Sloveniji jako več dugo sudjelujem v kulturi slovenskoj in hrvatskoj i što je jedan znak da ono što smo mi iz te generacije kao Matija Sloboda i Edi Majero radili u to doba kad smo svi žestoko radili, ali i danas još delamo na tom način da probamo naučiti mlade ljude. Ima jedna strašna stvar koju ja ne mogu da ne kažem. Mladi ljudi dok ih vode roditelji idu u teatar, kad više ih roditelji ne vode u teatar, nema, više ih ne dolaze u teatar. Mi imamo veliki problem i u Hrvatskoj i Sloveniji. Nama ljudi od 20-25 godina eventualno ponovo počnu ići u kazalište. A to je ono što je nešto iz čega se mi moramo boriti. Moramo stvoriti jedan pučki narodni teatar koji razumije i ima potrebu mladi ljudi. 19, 18, 16, ne idu, oni ne idu više u teatar. Pravličnosti in mitičnosti lutkovnega sveta tokrat dodajamo še nekaj glasbe. Poslavljamo se z vokalnimi interpretacijami glasbenice Zvezdane Novaković. V našo družbo pa vas vabimo prihodnji teden. Nocturnal skin.
up the river of the dawn, it's today.